Kaj ponujete na vaši stojnici? Ponujemo domače mesnine z kmetije Janežič, svinjsko salamo jelenovo, žrebičkovo, medvedovo, špehovko, pa klobase. To je pa to, no. To sami se predelujete? Ja, sami predelujemo, kar je svinjskega mesa, pač kar je pa divjačino, je pa pač kupljeno, no. Tako. Kakšno pa je povpraševanje tukaj obiskovalcev? Povpraševanje je v bistvu bolj po teh divjačinskih salamah, no, medvedova je najbolj tako zanimiva, pač ker ni glih klasična, no, tako. Drugače pa tako, no, nič posebenega, no. Kakšno se vam pa zdi vzdušje, vaši vtisi? Deževno. Drugače je v redu, no, pač vzdušje je kakršno si narediš, no, pač probaš komunicirati z ljudmi in se imeti fajn, to je to, no. Pa jim ponuditi dobre izdelke, to je to. Prodaja, no, je kar kljub vremenu, no, je še nekaj, je kar, ne. Drugač pa itak bo tudi jutar pa še več verjetno. Bo lepšo vreme, a ne. Drugače pa tudi kljub vremenu sem kar pozitivno presenečen, no. Je kar nekaj. Kakšni pa so vtisi sejma? Ste zadovoljni? Ja, zadovoljni, ja. Takole prodajamo, a ne, samo eni, tak nimam časa, da bi ne vem, kako pogledal še ostalo, kakšna je še ponudba. Samo na koncu pa na začetku malo, ja, lahko pogledam, ampak ja, je kar, kar v redu ponudba, no. Je kar zanimiv, ja, zanimiv sejem. Pa z vašega področja veliko ponudnikov, mislim, prehrane. Ja, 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 mislite glede sira, pa glede, ja, ja, je kar, sicer ni zdaj tist, da bila res konkurenca, ker imamo itak tak dokaj unikaten izdelk, no, tako da še vse en se da, je prodaja kar uspešna, ja, tudi če je dost ponudnikov sira pa mlečnih izdelkov. Zakaj se vam zdi fino, da v bistvu na sejmu predstavite svoje izdelke? Zaradi, v glavnem, ker je kmetijsk sejem, no, zaradi reklame, a ne, je ogromen, ker je velika ne kmetov, pa tega, ki se spoznajo, a ne, ki jim je velik dajo na sire, a ne, pa to, ki se spoznajo, kva je kvaliteta, a ne, in je fajn, ja, takole delati na takih sejmih večjih reklamo, recimo Agra, takole kmetijsk sejem, pa to, ja, se poj kar pozna tudi drget prodaja, a ne, ki se tudi v trgovinah, pa to, ga prodajamo, je poj tudi tam se prodaja poveča, ja. Pa tudi sama prodaja je tukaj zelo dobra, ne, na teh sejmih, ja, tudi. Pa verjetno boste naslednjič spet prišli. Ja, sigurno, ja.